Lepo pozdravljen, gospod Župan, doktor Milan Maložic. E, smo v mesecu novembru, kar hitro grede. Je jesen, pred nami je zima, e, ampak kljub temu, pa e, ta delovna unema, pa projekti pri vas ne pojenjajo, e, nasprotno imamo občutek, da kar nekako iz meseca v, meseca v mesec dvigate tempo. Je tako, Župan. Je ja, prav, ne vem, kako bi odgovoril na to vprašanje. Ne vem, kaj nam je, da ne znamo nihati. Ne? Narava se. Počasi se pravi, pohodku, mi pa kar še ne prej delamo in res je tako, kot pravite. Pravno se ravno v tem jesenskem času začenjajo naša največja dela, ki smo jih tudi dolgo časa pripravljali, pričakovali in tudi ljudje so komičali, da se dejansko začne. To je skratka, popolna prenova škole, koliko vsega škola bo nova. V uh, več kot polovici, popolnoma nova, ostali del obnovljen, uh, nova športna telovadnica. Sedaj smo začeli uh, na točno 15. novembra, in uh, zdaj so najprej seveda na, uh, vrsti ta rušilna dela, potem se bo gradilo, uh, tudi grbišče smo zavarovali, tako da bodo otroci varno hodili v šolo. Ne? Druga stvar, ki se pa tudi dogaja v tako lahnem Drncu, v dobrem tempu, je poslednje priprave na začetek gradnje doma za starejše občane. E, Doговор je tudi z vodstvom podjetja, ki je investitor, to je INP, oziroma Mediganacijski center v Domeželah. Da bomo že decembra začeli z izkopom jame. In uh, potem uh, tam nekaj s koncem januarja, ko pričakujemo tudi podelitev koncesije strani države, pa na polno. Oba projekta uh, naj bi se zaključila uh, leta 2023, v uh, začetku leta za šolo je nekaj po delovnem koledarju, ta datum uh, februar 2023. Uh, za Dombrovskem in pa v vodstvu uh, podjetja, rekel, da bodo marca 2020 začeli sprejemati pojave. To so odlične novice za uh, moravčane, tudi za širšo okolico. Tako da končno lahko rečemo, da smo uh, s polno močjo v teh projektih in da delamo na polno in pričakujemo tudi rezultate, in potem vse predajemo na blagodat uh, našim občankinam državam. Že včasih, kako ostaneva, še pri gradni šole, pravno pri ZITKA, zdaj rekli ste, da je v tem trenutku se začelo rušiti, kako sledijo ta, te delovne faze in kako boste organizirali, da bo lahko povek potekal nemoteno. No, to je zelo pomembno, kar ste vprašali. Pulk mora teči nemoteno, kakor pač se lahko pač tudi odvija v času uh, korone. V času epidemije, tako da eh, smo dal na voljo kulturni dom, tako da je to zdaj nadomestna telovadnica eh, za naše šolarje. Pravno smo eh, našo eh, dvoranco, ki jo uporabljamo za seje občinskega eh, sveta, eh, ponudili in se že uporablja za pouke. Tako da zaenkrat eh, smo rešili te prostorske težave, eh, vedno imamo namreč, da se hkrati šolo prenavlja tudi vrtec, ker se eh, v bistvu na novo eh, konstruira kompletna zunanjo, se pravi vsa fasada in eh, vse izolacije in tako naprej. Tako da je vse v neki prenovi in temu primerno moramo potem tudi. Eh, Otroci, eh, pač poskrbeti eh, za njih, da preprosto so preprosto varni, da pa dela potekajo eh, tekoče, ne eh, uvira. Eh, po fazah, pa računam, da na polno se bo gradnja začela, seveda, odvisno kakšna bo zima. Če bo mi, da se bo tudi po zimi gradilo, drugače pa tam nekje, po mojem eh, mnenju. Marca, eh, pa potem čez poletje bo dejansko. Napolno se gradilo, in pričakujem, da bo že jeseni, septembra, oktober, ta etaj faza zaključno. To pomeni, da je vse pod streho že in da se potem začne z zapiranjem prostora, pa znotrajno opremo. Uhum. Je to gradno, ali pa če rečemo priprave na gradno, začete gradne, so morda spremljali kakšne težave, ker vemo za dom, za starejše, da je bilo ne broj težav, kako je stekel ta projekt. Ta projekt, oziroma imamo nobene težave, šola je pač, bomo rekli, v rokah občine in ko smo odvisni od samih sebe, potem večjih težav ni. Poskrbeli smo in tisto, kar bo ključno, je predvsem to, da je polovica sredstev prišla z strani države oziroma evropskih sredstev, ne nekje tri milijone, pa pol bo dala občina. Iz svojega proračuna. To pomeni, da tudi v naslednjih dveh letih eh, bomo lahko še nekaj cestno, menos asfaltirano, pa zato bomo imeli novo šolo in novo dvorano, eh, kar je pomemben prispevek k dvigovanju standarda v eh, naši občini. Eh, Za ceste bodo še vedno dobri časi tudi pozneje. Eh, je pa tudi, seveda, eh, naslednja velika investicija, pa ki smo soovlasnik zdravstvenega doma v državah. To pomeni, da bomo tudi v Zasnodoru, žal, ki se bo kompletno obnavljal, ki nekaj sredstev, uložit. In tako naprej, skratka, velikih projektov ne bo zmanjkalo, upamo samo, da bomo še naprej tako uspešni pri pridobivanju sredstev in da bo to mogoče potem, da skratka, delamo te resne, velike zadeve naprej. Ja, mhm. streljali ste, da bo koncesija za dom podeljena predvidoma. Kratkem, če rečemo, ne presečemo. To je kot dolg proces, upam, kje, kje je problem, da to tako dolgo traja. Eh, zakaj ministrstvo enostavno ne pohiti s takimi postopki? Če se prirejamo za, za milijone evrov, da ja, bi jim to priporočili. Jaz bi deloval drugače, ampak eh, imamo, kakor imamo, eh, pač eh, postopki so očitno. Uh, dolgi, se nekoliko zavlečajo, odločanje bi lahko bilo tudi nekoliko hitrejše, ampak vse vemo. Eno je strokovna plat medalje, ki te je verjetno vse te uh, aplikacije preveriti, ali so strokovno pripravljene, druga je potem na koncu politična odločitev. Uh, bomo rekli, pred nami so tudi uh, zgodnje spomladanske volitve, in vse to vstopa v igro. Ampak kje uh, je to, da smo. Izkazali potrpežljivost, da bomo tudi tokrat še za ta mesec ali dva, in uh, potem pa dejansko uh, bomo vsi veseli, ko se bo uh, začelo, in ko bo Buldozer prišel kopat. In takrat bom povabil tudi krajene, moral, da si ogledal od blizu, kako. Nekaj drugačnega, nove, boljše morave. Moče biti črnogled, pa vendarle, kaj pa primero, če koncesija ne bo podeljena, župan. Mi imamo, da je plana, da ni imamo. Koncesija bo podeljena zato, ker smo dali popolno vlogo. Oziroma, oddal je seveda investitor, tukaj občina samo pomaga. Pravo. In tako da, nimam v mislih, da bi se kar kol zelo umilo, zato tudi, kot sem rekel, nimamo nekega beplana, preprosto vemo, da stvari so pripravljene in da, ko bo država sprejela odločitev in se so zadelo, takrat bomo mi na polno štartali, kajti že zdaj smo v niskem štartu in se pravi, ne pričakujem slabih novic, kvečno obratno, pričakujem dobre novice in Dobri možje, ki so pred nami, bodo prenesli na ovešče, v Maraško dolino. Vsi si to želimo, zagotovo. Uh, županka, kako pa je zdaj za ekologijo? To je nekako najnerdečejše, ni vsakega je. pogovora. Vi ste pred kratkim objavili odprto pismo ministru uh, Vizijaku, uh, ki je vam že odgovoril. Ne, žal, ministr se še ni odzval, še vedno pričakujem njegov odgovor. Predvsem pa pričakujem. Da bodo po strokovni platji, seveda na Agenciji Republike Slovenije za okolje, in tudi na ministrstvu, dejansko pregledali, kakšno je stanje na terenu, na deponijah, pa potem v podjetju Termit. Mi želimo podjetju dobro, želimo prihodnost, želimo, da se odpirata nova delovna mesta, vendar v skladu z okoljsko zakonodajo. Ki jo ima Republika Slovenija in tudi Evropska unija. Torej želimo, da eh, se eh, podjetje obnaša odgovorno do eh, občankin, občanov občine Moravče, da skratka, skrbi za to, da eh, je naše okolje varno. Zaenkrat imamo pač na splošno vse prečakovane slabe, slabe izkušnje in. Lahko rečem, da podjetje se ne odziva na naše pozive, na naše vabila za pogovor, na to, da skupaj naredimo eno lepšo prihodnost za Moravoško dolino. Uh, še vedno imamo uh, strupe v tleh, v podtalnici, uh, imamo uh, zrak, ki je uh, nevaren za vdihavanje, in tako naprej. In želim, da to država končno prizna. Ne opravi nove analize, resne analize in Dokazalo se bo, da v vseh čas govorimo resnico, potem pa ne država, tudi s tem v skladu ukrepa. Jaz mislim, da si Termit v tem trenutku ne zasluži podaljšanje koncesije, podaljšanje rodarskega dovoljenja, ker preprosto ne izpolnjuje pogojev. Želimo pa seveda podjetju pomagati, da bi jih izpolnil, in da bi iz tega nastala neka nova zelena prihodnost, ki jo želimo vsi skupaj, predvsem pa eh, naši vnuki, otroci, ki eh, si zaslužijo neko zdravo prihodnost. Kaj pa kamioni z odpadki, še prihajajo v, prihaja v manjših količinah? Manj. Ja, po podatkih, ki jih imam, se je ta količina zelo zmanjšala. Iz nekih 140 tisoč ton, je zdaj padlo na 10 tisoč ton ali nekaj tam okrog, ne, da ne, pod neko obliko eksperimenta, še vedno vozil po zmerne odpadke. Leto so pripeljali 6000 ton pelika iz toplarne Ljubljana, ta pepel je seveda poln težkih kovin in vsakako uh, uh, ni zdrav, uh, ravno kar smo spet dobili nove fotografije. Tako se zakopava azbestne odpadke, eh, predtem je bila steklena volna. Eh, imamo ljudi, imamo priče, imamo eh, skrajne naše stražarje okrog Tremita, ki nam dnevno poročajo, kaj se tam dogaja. In lahko rečem, da vodstvo Trimite še naprej neodgovorno eh, vodi podjetje. In eh, to eh, vodenje, bo, če se bo tako nadaljevalo, spravilo to podjetje v hude škripce. In zato ponovno pozivam vodstvo podjetja, naj se razume, naj se spravi pameti, in da naj sejde za stov, da naj najdemo neko boljšo rešitev za Moravško dolino, kaj ti tega, kar se dogaja. Ne bomo dovolili. Nikoli več ne bo termit, termit počel tega, kar je počel do zdaj, in tukaj stojimo trdno, nikoli se ne bo spremenilo to naše stališče, in trajali bomo do konca, dokler termit ne bo deloval v skladu z za zakonodajo. Tukaj smo pa trdni in tukaj se ne bomo premaknili, niti za miljard. Pred nami je zadnji mesec v letu, mesec decembar, vesel decembar. Smo rekli včasih, ja. da je to danes še veljavi, ne več. Uh, Upamo, da bo še vedno vesel. Recimo, yeah, yeah, yeah. Uh, kako ste se pripravili, Moravčeš, na njega se bo kaj dogajalo, seveda, v okviru možnosti? Yeah, žal, predviditev ne bo, uh, smo pač na vrhu tega četrtega vala epidemije, žal, ne bo Mikla uživanja, vprašanje je, kakšno bo bo božični novo leto, uh, morda bomo uspeli. Kakšen koncert, zgodbe, ki je neurejen, da ne, um, dobri uh, možje bodo verjetno delili pocenično uh, uh, svoje uh, darila, živele, v vrčkih. Tako, ja, tako. In, in predvsem uh, bomo pa vsekakor poskrbeli za to, da bodo, bodo morale če spet čudovite, lepe, okrašene. Uh, v prihodnjih dneh bomo prižgali lučke, tako da v te ima nekoliko temnejše čase, ne, ne, leta posije luč za vse in da ne more gre srce in naredi nekoliko boljše razpoloženje, kljub epidemiji in da optimizmo, z optimizmom gledamo naprej in pričakujemo neko drugačno, bolj svobodno, lepo in zeleno pomlad, ki nas bo vse razpoložila in naredila vesele. Hvala lepa za pogovor, gospod Županije. Želim, da se vse to uresniči. Uh, Mi dva se vidiva prihodnjič, od takrat seveda ostanite zdravi, predvsem uh, uspešno delo naprej in nas vidimo. Hvala za vabilo, lepo zdrav.